Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Kralj vseh vran in gavranov. Siromak je oral s kravicami na njivi. Okrog njega so letele črne vrane in iskale živeža. "Lačne smo, prijatelj," se oglasi ena izmed njih. "Pa jejte, ako ste lačne, jaz vam ne branim," jim odgovori siromak, ki je dobro vedel, kako hudo je biti lačen. "Vse smo že pojedle, kar je za naš kljun, a vendar smo lačne. Daj nam kravici, naš kralj ti bo dobro plačal." "No, če ste res tako hudo lačne, pa pojejte eno kravico, jo bom že kako utrpel. Ena naj pa meni ostane." Pri tem je ostalo. Z glasnim krakanjem sede cela jata vran na ubogo kravico, jo kljuje in mrcvari, da kmalu ne ostane drugega kot nekaj dogolega obranih kosti. Siromaku se je dobro zdelo, ko je gledal, s kako slastjo obirajo sestradane vrane kravico. Ko pa so vrane že odletele, se spomni na dom in ženo in nič kaj prijetno mu ni bilo pri srcu. Komaj si je upal domov in stopil je na dvorišče lepo tiho, da ga ne bi žena opazila. Pa se ji le ni mogel izmuzniti. "Kje pa imaš še drugo kravo?" ga vpraša žena. "Vranam sem jo dal." "A tako? Vranam si jo dal, tepec. Čakaj, bom že posvetila tvoji neumni betici." Žena zgrabi metlo, da bi možu utepla pamet. Siromak je pa ne čaka, ampak jo pobriše z doma in po svetu. Za vasjo sedi na vrbi vrana in gleda potrtega siromaka. "Kra, kra, prijateljček naš," se oglasi vrana. "Kam pa tako žalosten?" "Po svetu, če me prej ne dohiti žena." "Čemerna je za voljo krave, vem, a ti se nikar ne boj. Ne bo prišla za teboj, doma te bo čakala. Ti pa ne pojdi domov, ampak kar naprej tja, kamor letijo vrane proti večeru. Vse drugo že izveš o pravem času." Siromak si vse dobro zapomni in potuje dalje. Sedmi dan pride do velikanske črede samih krav. "Čigave so te krave?" vpraša pastirja. "Naš gospod je kralj vseh vran in gavranov." "No, potem sem pa na pravem potu," si misli siromak in nadaljuje pot. Čez 7 dni in čez 7 noči pride do velike črede konj. "Čigavi so pa ti lepi konji?" vpraša pastirja. "Naš gospod je kralj vseh vran in gavranov." "Na pravo potem sem." In zopet misli siromak in gre dalje. In spet je 7-krat zašlo sonce, ko pride do zlatega gradu in v gradu do samega kralja vseh vran in gavranov. "Koga iščeš, prijatelj?" ga vpraša kralj. "Kralju vseh vran in gavranov so me napotili, gospod, pa ne vem, sem li prav prišel ali ne." "Prav si prišel. Jaz sem kralj vseh vran in gavranov. Tvojim podložnim sem dal kravico. Lačni so bili, pa so rekli, naj se zglasim pri tebi, da mi jo plačaš." "Aha, ti si tisti siromak, že vem, kako je bilo. 3 dni ostaneš moj gost, potem pa mi poveš, česa si želiš." Kralj ukaže služabnikom, naj siromaku postrežejo ter naj mu dajo jesti in piti česarkoli in kolikorkoli si poželi. Siromak je prvi dan jedel, drugi dan pil, tretji dan pa noč in dan spal. Zadnjo noč se mu je pa tako sanjalo, da naj ne prosi ničesar drugega, kakor za mali možnarček, katerega nosi kralj zmeraj pri sebi v žepku. Četrtega dne se oglasi siromak na vse zgodaj pri kralju. "No, koliko krav si želiš?" "Prav nobene. Se jih ne bi spravil tako daleč domov."
Dam ti konj, kolikor hočeš, moji konji so hitri in zdrže pot do tvojega doma. Nimam ne krme, ne ovsa za konje, o kralj. Izvoli si denarja, zlatega ali srebrnega, kolikor hočeš. Ljudje bi rekli, da sem oropal bogatina, če bi se siromak vrnil s tolikim denarjem. Še v ječo bi me vrgli. Torej nočeš ne enega, ne drugega, kar ti jaz ponujam. Zdaj pa povej sam, kaj bi rad. Tako se mi je sanjalo, o kralj, da nosiš ti v žepku majhen možnarček. Tistega mi daj, pa bom poplačan. Kralj se silno začudi tej siromakovi želji. Na vse načine ga pregovarja in mu ponuja vse mogoče druge stvari. Toda siromak se ne da pregovoriti, ne preprositi, ampak ostane pri možnarčku. Torej dobro, pravi slednjič kralj vseh vran in gavranov, dam ti možnarček, ker nočeš ničesar drugega. Ampak pazi nanj, zelo pazi, kajti če ti ga kdo vzame, potem boš prav tak siromak, kakršen si bil doslej. Siromak spravi možnarček v žep, se kralju lepo zahvali za postrežbo ter se napoti proti domu. Kra, kra, prijateljček, kje je tvoj možnarček, se spet oglasi z vrbe, tista vrana, ki ga je napotila k kralju. V žep sem ga skril. Pazi nanj, če te bo kdo zanj poprosil in mu ga boš dal, te bo sreča zapustila. Komaj vrana to izgovori in odleti, že pride siromaku po cesti nasproti popotnik z velikim batom v roki. Pozdravita se, kakor se spodobi, ter drug drugemu povesta, kam sta namenjena. Ti, pravi človek z dolgim batom, jaz bi pa menjal s tvojim možnarčkom. Dam ti zanj svoj bat. Ta bat je namreč takšen, da vsakega namlati, če mu reče gospodar, udri batek, dajva menjajva. Če je tako, dobro, jaz ti dam svoj možnarček za bat. Res menjata. Tvoj možnarček je več vreden, kakor 7 takih batov, pravi popotnik in si ogleduje možnarček. Možnarček ima namreč tako moč, da mi da jesti, piti, denarja, sreče, vsega, česar si poželim, ako mu zapovem. Dobro, da si mi še o pravem času to povedal, torej udri batek. In bat začne mlatiti po tistem sleparskem popotniku, da je kar cvilil. Bil ga je tako dolgo, dokler ni siromaku vrnil možnarčka. Potem siromak nadaljuje pot ter pride srečno domov. Doma ga vsi sprašujejo, kot je hodil in kaj je delal toliko časa. On jim pa ničesar ne odgovori, temveč sede za mizo in ukaže možnarčku. Gospodske hrane nam daj, ljubi možnarček. Komaj to izgovori, že se pogrne miza z belim prtom in razpostavijo se beli krožniki z juho, pečenko in gibanicami, da je bilo prava slast vse to gledati, kaj šele jesti. No, piti in jesti že bo, si misli siromak. Ali kaj bo s hišico? Majhna in ubožna je za tako gospodsko hrano. Pa mu pride to na misel, že se uborna hišica spremeni v velik gospodski grad. Piti, jesti in lepo hišo že imamo, si spet misli siromak. Samo godcev nam še manjka. Pa se oglasijo v drugi sobi godci in zagodajo, da je veselje. Zdaj pa povabite vse moje dobre sosede. Pili in jedli in veselili se bomo toliko časa, dokler ne izve sam turški kralj, kako dobro se nam godi. No, še tako dolgo ni bilo treba čakati, kakor si je mislil siromak in že pride pismo z rdečim pečatom. V pismu piše turški kralj, naj mu siromak vrne čudodelni možnarček, ker mu je bil pred leti ukraden. Kar sam pridi pona, ko je res tvoj. Tako je odpisal siromak turškemu kralju. In res, kmalu pride turški kralj, pa ne sam, ampak za vso svojo vojsko.
Sosedje, ki so se gostili pri siromaku, se strašno prestrašijo. Žal jim je bilo za lepo in dobro življenje. Kar jejte in pite, prijatelji, jih potolaži gospodar, s temi Turki že sam upravim. Pa gre in vzame bat ter pravi, udri batek. Bat plane nad Turke in mlati vse povprek. Pred nobeno puško se ne ustavi, nobene krive sablje se ne ustraši, ampak bije vsakogar, kogar doseže, pa naj si je preprost vojak ali pa visok general. No, in kako je bilo potem? Kdor je tako radoveden, naj si še sam izmišljuje. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si, in naj ti bo dobro.